Moravče so zelo ponosne, da lahko gostijo tako veliko evropsko prvenstvo, kot je to evropsko prvenstvo v košnji z ročno koso. In moram reči, da ima to prvenstvo dolgo tradicijo, več kot 50-letno tradicijo, poteka po vsej Evropi, po vseh državah in letos je tretjič v Sloveniji, v Moravčah. Tukaj tekmuje 8 reprezentanc, med njimi tudi slovenska, to so najboljši kosci iz Evrope in pričakujemo tudi za našo reprezentanco odlične rezultate. Sicer pa je to priložnost, da se družimo, da se poveselimo in da skupaj pravzaprav ustvarjamo ta skupni duh Evrope, ki ga želimo naprej razvijati in pri njemu sodelovati. Ja, pripravljamo se, mi smo najprej imeli v Sloveniji državno prvenstvo in smo se naprej, pa smo se pa naprej vrstili, pa tekmovalec sam se prištimava, kusi, doma trenira, da upa, da je na čim boljši rezultat in na čim boljši vrstitev. Ja, kosa moraš pa najprej dober sklepati, pa nabrusati, pa greš na zmago.